vtisnili nekako posrednje in velja najtežji del. Oziroma klauzure. Vsaka klauzura traja 5 polnih ur oziroma 300 minut. Tisti, ki se ukvarjate s slovensko maturo, veste, da imajo kar nekaj časa več. Pa tudi Avstrijci oziroma nemško povreči dijaki, ki pišejo maturo nemškim jezikom, ravno toliko časa. No, sestava te mature je pa zelo zanimiva. Na voljo morajo biti 3 tematski sklopi, od katerih mora biti eden nujno v zvezi z literaturo, lahko sta pa tudi 2. Znači, eden mora biti nujno literarni, eden pa nujno neliterarni. In od teh treh sklopov vsak dijak izbere poljuben sklop glede na temo, ki jo želi obravnavati. In vsaka tema vsebuje 2 nalogi. In za ti 2 nalogi so predpisane posebne besedilne vrste, ki jih dijaki obravnavajo med poukom v zadnjih 4 letih svojega udejstvovanja na gimnaziji. In to so, kot piše na tretji točki, na tretjo točko, analiza ali razčlenba, interpretacija, povzetek, odprto pismo, pismo bralca, priporočilo, razprava, komentar in javni govor. Teh 9 besedilnih vrst usvajajo zadnje 4 leta, nekako 2 do 3 besedilne vrste letno, in potem v zadnjih 8 letih vse skupaj še enkrat ponovijo med pripravi na maturo, ki se začne nekaj maja, oziroma odvisno od predmeta. In potem, ko izberejo temo, dobijo na temo 2 nalogi in vsaka naloga na svojo besedilno vrsto. In potem imamo vsako od teh besedilnih vrst 3 osrednja navodila, oziroma operatorje jezikovnega dejanja. Kaj so operatorji? To je približno tako kot z besedo povono, o kateri smo se prej pogovarjali. Jaz sem tam prvič slišal ta izraz, vsi so brez nadaljnjega vedeli, kaj pomeni. Jaz sem še vedno težave s tem, kaj pomeni operator. Gre za neke vrste glavol, ki usmerja jezikovno dejanje. Sami pa pravim tudi v njihovem maturitetnem gradivu, pa piše, da je to globje kot samo glagol, ker prinaša tako široko pomensko polje. Dijaki preprosto, ko zaznajo določen operator, na podlagi šolskih izkušenj vedo, kaj morajo s tem operatorjem delati. Razdeljeni so na 3 stopnje. Na reprodukcijo, se pravi najlažjo, na prenos ali reorganizacijo, na 2. stopnje in razmišljanje ali refleksijo. In vsaka stopnja mora biti zastopana. To bom še enkrat pokazal kasneje na malo bolj plastično. Napisati morajo med 800 in 2600 besed za obe narodi skupaj znotraj iste teme. Se pravi, tematski sklop, ki ga izberajo, ureja področje teme, o kateri pišejo. Formo določa besedilna vrsta, ki je za to temo predpisana. Za vsako temo sta 2 besedilni vrsti. Recimo ena, ki je v zvezi z literaturo, ne vem, interpretacija, in druga povzetek, govor, razprava, karkoli takega. Operatorji pa pravzaprav določeno navodila, jezikovna dejanja. In ti operatorji so po naravi precej podobni usmerjevalnim navodilom pri slovenski maturi. Opa. Ja, to so operatorji. Aha. Recimo med reprodukcijo so poimenovati, opisati, obnoviti, povzeti. Potem so med reorganizacijo raziskati, analizirati, uvrstiti, primerjati, razložiti, med seboj povezati, karakterizirati. Med razmišljanjem in reševanjem problema so pa interpretirati, oceniti, ovrednotiti, zavzeti stališče, temeljiti in tako naprej. Pa ne gre samo za to, da so to pač ti glagoli, za katero vsako dne se ve, kaj pomenijo. Učenci na gimnaziji se dejansko učijo, kako oblikovati stavke, povedi celo odstavke na podlagi operatorjev, ki jih dobe na posamez narodi. Ja, verjamem. Gre za nekaj zelo podobnega, ampak vseeno je pa sistem je pa drugačen. Klauzura se ocenjuje, se mi zdi precej drugače kot pri nas. Pa glavni razlog to bomo še navedel. Potrebna pozitivna ocena na vsakem 4 glavnih področjih. V
vsebina, struktura, slog in izraz in jezikovna pravilnost. Ocenjevanje, kot sem že rekel, interno. V prihodnosti, če bo postalo eksterno, bo to v praksi pomenilo, da si bodo te tri šole, ki imajo slovenski učni jezik, naloge med seboj izmenjevali, ker so se mogli. Zakaj so sestavili tak sistem? Zato, da bi zagotovili neko objektivnost, pa neko preglednost. Predvsem so se pa želeli izogniti novim nalogom, ki so med staro maturo, med prejšnjo maturo, pred standardizacijo, povzročene nevšečnosti popravljavcem, ocenjevalcem, ker je zelo težko oceniti pravzaprav delo, ki je proti lastnega ustvarjanja. Trdijo oni in zato so razvili sistem, v katerem je vse normirano in razdeljeno. Zanimivo je, da vsaka klauzura predstavlja na dan kot eno sedmino skupne ocene mature, kar je precej različno kot v Sloveniji, kjer samo literarni esej predstavlja 50% ocene slovenskega jezika in celo na gimnaziji, kjer je višja stopnja slovenščine obvezna in je možno točne od 1 do 5, temveč od 1 do 8, predstavlja znatno večji delež kot na avstrijskem. Če komu spodleti v nekih ranih sorazmernih merah, se pravi ne da nič ne napišete, temveč da mu malo zmanjka, ima možnost dodatnega kompenzacijskega izpita ustno s člani komisije. Pa tudi o tem premišljujem, da bi to ukrepili. To je polovica ocenjevanega obrazca oziroma oni temu rečejo raster. Vsako od teh štirih glavnih področij ima svoja okenca in potem v bistvu ocenjevalci v ta okenca označujejo, ali je dijak, dijakinja dosegel določen standard. Se pravi, da recimo na področju vsebine je slovna 4 do 6 okenca in potem izpolnjujejo, ali je, ali ni. Usni del pa se stoji iz 24 vnaprej poznanih tem, od katerih jih je večina pretežno literarne narave, za katere je že treba imeti nekaj literarno-zgodovinskega ozadja. In posamezni profesor maturantov spremeni največ tri od teh tem, na kar seveda vnaprej opozori. Dijak pristopi k ustnemu izpitu iz slovenščine, če to tako želi, ni mu treba. In iz košarice tem izžreba dve temi, se odloči, za katero bo poskušal, vrne eno nazaj, tisti, ki jo je izbral, pa dobi usmerjevalno vprašanje, na katero se potem pripravi, oziroma eno glavno vprašanje in ima potem soopisni izpit. Vse teme se pa vrne nazaj v košarico, da ne bi ostali dijaki, ki so zunaj, na podlagi odgovora njega izločili teme, ki jih sami ne bi pripravili. Kaj pa sem? Da nismo rabili kar let mature, da smo ugotovili, da bomo vse delati, da se vračamo. Zverjamo, da oni tudi. In kot pri vseh ostalih primerih, vsak ustni izpit predstavlja eno sedmino skupne ocene. Tisti, ki izberajo ustni izpit iz slovenščine, najverjetneje odgovarjajo na literarno vprašanje, ni pa nujno. Ni pa treba izbrati ustni izpit iz slovenščine. Samo klauzura je obvezna v slovenščini. Ustni izpit je pa lahko iz vseh drugih, ne pa tudi v slovenščini. To je pa primer. Žal ne bom šel vrat vsega. To je primer en te 24 s tem za ustni izpit. Imam to večer? Da, kako vam? Ste videli? Okay. O jeziku sem že nekaj povedal. Posvetil sem okoli 6 letnih ur pretežno pred šolskimi nalogami. Matura sama pa ne vseboje posebnega jezikovnega izpita, ker se pričakuje, da dijaki, ki prilezajo do te stopnje, jezik do neke mere obvladajo. To ni res. Ampak je res, da sem jaz deloval kot asistent v času, ko se je matura še ne uveljavljala, kaj bo čez nekaj let, ne vem, ampak zaenkrat vam povem, da nekateri osmeri še posebej oni iz avstrijskih družin niti približno. Književnost je pa zelo, mene boli, ampak ko je. Književnosti na maturi se je možno popolnoma izogniti.
Se pravi, če dijak na predznanstveni nalogi ne piše o literarni temi in nihče ne piše o literarni temi, če na klauzuri ne izbere tematike z literarno temo in če potem ne pristopi k ustnemu izpitu iz slovenščine, se književnosti na maturi popolnoma izogne. V praksi pa tako, da je književnost precej pomembna, na Koroškem je tudi povezovanje element in neke kulture, zato je tudi gradivo, ki ga uporabljajo in kanon besedil, s katerim delajo na Koroškem precej podobno kot v slovenščini. Se pravi, šola še vedno obstaja, po dobri volji profesorjev, na maturi ga pa dejansko. Za zaključek, kakšen pomen je kultura za manjšino? Za razliko od Slovenije, Avstrija ne pozna točkovanja in opisana fakultete na pozornih stranih. Gre samo za nek prestiž, dobro je pravi maturo med 1 in 1,5 cene, je to naredil z odličkom. Vsi se lahko piše na katerokoli fakulteto, je pa res, da ima večina, še posebej večina priljubljenih fakultet, svoj izpit, svoj spremnost, ki jo morajo opraviti. Standardizacija pa pomeni seveda neko enotno skalo, neko objektivnost, neko standardizacijo, v kateri se seveda potem dijaki popularno. Predvsem so pa Korošci veseli in ponosni. Prav je tako, da je matura možno tudi v slovenskem jeziku, da je ravno tako pride z Dunaja in je to postal nek standard v zvezi z njihovim šolstvom. Na koncu sem malce pokritil, ker moramo nadaljevati. Hvala za pozornost, vprašanje o tem. Hvala. Klemu Godicu za nazorno predstavitev tega, kakšno je matura iz slovenščine v Avstriji. Jaz se opravičujem za zamudo, očitno je teden mobilnosti tak, da je človek manj mobilen. In sem se zbrenjala in čakala avtobus in tako naprej. Skratka to. Nadaljujemo s to našo okroglo mizo, ki ima seveda za namen predstaviti najprej nekatere probleme v zvezi z maturo, najprej seznaniti s tem, kako se dogaja matura v nekaterih drugih okoljih, kjer je tudi slovenščine kot prvega jezika. Potem pa bomo naprej govorili o naši maturi. Govorci bi morali imeti po mojem navodilu časa 10 minut, vidim, da je tu 15 minut dovoljeno, rekli bomo 12 do 13 minut. Jaz bom signalila in bom pač prekinjala malo prej, predno se bo takle čas iztekel, zato ker je to solidarno tudi potem z drugimi, ki čakajo in s publiko, ki seveda si želi, da bi lahko postavila kakšno vprašanje, dala pripombo in tako naprej. Skratka, naslednja je na vrsti predstavitev mature iz slovenščine v Italiji in pozdravljam še eno mojo doktorantko, to je Maja Melinc-Lekuš, ki se je ukvarjala v okviru disertacije tudi s tem vprašanjem, kar prosim. Maja, čas je omejen. Teče zdaj. Pozdravljeni, sem Maja Melinc-Lekuš in nekaj let spremljam in tudi poučujem na slovenskih šolah v Italiji. Ampak med vami je tudi nekaj dolgoletnih profesorjev slovenščine na višjih šolah in vas kar prosim, da me prekinete, dopolnite, pokomentirate, prav sicer pa na koncu ob diskusiji. Rada bi poudarila pozitivne vidike zasnove pouka in mature na slovenskih šolah v Italiji. Vemo, da je maturitetni izpit preverjal uresničenost ciljev pouka. Torej, v slovenskih šolah v Italiji je velik poudarek na razvoju kulturne zmožnosti in sicer vključevanju kulturnih vrednot v celosten vrednostni sistem dijakov in tudi na kritičnem razmišljenju. Ampak še preden preidem na strukturo mature, samo malo, vam moram povedati nekaj osnovnih podatkov o šolstvu v slovenskih šolah v Italiji.
torej, slovenske šole v Italiji so sestavni del italijanskega šolskega sistema in delujejo po istih pravilih in načelih kot državne šole večinskega naroda. Šolski program v šolah s slovenskim učnim jezikom je pravzaprav enak kot v italijanskih šolah, le da je dopolnjen s predmetom slovenski jezik in literatura in nekaterimi dodatki pri zgodovini in zemljepisu. Te šole upoštevajo smernice in programe, ki jih je določila reforma Gelmini iz leta 2010, ne? In po teh smernic se držijo tudi učitelji slovenščine. Vendar so recimo pri izbiri vsebin in učbenikov precej avtonomni, torej uporabljajo učbenike iz Slovenije, ne? Pa tudi vsebine prilagajajo. V italijanskem višješolskem sistemu je petletje, je uveljavljena razčlenitev petih let na uvajalni bieni in usmerjevalni trieni, oziroma po Gelminijevi reformi naj bi uporabljali izraz je prvi trieni, drugi trieni in zadnji razred, ampak se nekako to jim izrazi ni prijelo med profesorji. Skratka, v bijenju naj bi dijak pridobil temelje, osnove, medtem ko naj bi v trienju razširil svoje kulturno obzorje, poglobil znanje, sistematiziral. Zakaj je tako pomembno, da dobi temelje? Ker je obiskovanje bijenja v višjih srednjih šolah obvezno in sicer je od leta 2007 prišlo do podaljšanja, torej obveznega šolanja do 16. leta starosti. Torej v tem času mora pridobiti temeljno znanje. Zanimivo je recimo, da po smernicah ministrstva, da je v bijenju poudarek na jeziku in tudi svetovni književnosti, medtem ko naj bi se v trienju poudarilo slovensko književnost, oziroma v italijanskih šolah italijansko književnost. Tega se profesori tudi v večini držijo, ampak to vseeno ne pomeni, da jezikovna obravnava ni vključena v zadnje triletja, seveda ne, ampak ni pa tako sistematično več obravnava. Ne? Ampak celotna zasnova mature v Italiji, ne le pri izpitu slovenščine, dokazuje, da ni v ospredju reproduciranja osvojenega znanja, ampak neka sinteza, vrednotenje, ne? In dokazovanje potem na novem primeru, pa to ne samo na papirju, ampak tudi dejansko res v praksi. V šolskem letu 1998-99 je bil sprejet nov zakon in sicer ne bi od takrat dijaki opravljali izpit iz vseh predmetov zadnjega razreda, zadnjega letnika. In potem je bila ta nova oblika mature tudi uvedena leta 2001. Ta izpit je enoten za celotno Italijo. Pri slovenski manjšini pa so potem te pole, izpitne pole v slovenskem jeziku. Ne? In naloge določi ministrstvo za šolstvo v Rimu, izpit pa se potem povsod odvija nekje v drugi polovici junija. Torej, če pogledamo pisni izpit. Pisni izpit se spravljajo tri pole, tri naloge. Začne se s maturo iz slovenščine. To je prva pisna naloga. Druga pisna naloga je vezana na snov enega izmed predmetov, ki je značilen za posamezno šolo. Torej, za klasični licej predvidoma latinščina, grščina, za znanstveni licej matematika ali naravoslovje, za humanistični licej družbene vede, skratka nekaj, kar je tipično za posamezno šolo. Pri tretji pisni nalogi, tretja pisna naloga, tretja pola, pa preverja znanje štirih predmetov iz zadnjega letnika. Ampak za te štiri predmete dijaki dejansko izvedo tri dni pred maturo. Morajo biti pripravljeni na vse predmete zadnjega razreda. Ne? Dobro. Komisijo sestavljajo trije notranji člani, profesori, ki jih poučujejo, trije zunanji člani in predsednik komisije. Kar je zanimivo, je, da v bistvu v tej komisiji je lahko samo en profesor slovenščine, vsi ostali so pa predmetni učitelji drugih predmetov. Kar konkretno pri ocenjevanju maturitetnega izpita iz slovenščine pomeni, da ga poleg učitelja slovenščine ocenijo tudi drugi predmetni učitelji.
imajo tudi tehtno vlogo. Seveda ga prvi pregleda profesor slovenščine, ampak sodelujejo tudi ostali. Tako da si nekako celostno obravnavajo znanje dijak. Dobro, skratka, opazili smo, da matura iz slovenščine na slovenskih šolah v Italiji zasnovana bistveno drugače kot izpiti slovenščine, kot materinščine na splošni maturi v Sloveniji. V bistvu pomembna razlika izhaja že iz izbire teme. V Sloveniji se vsako leto razpišejo literarna dela, na osnovi katerih pišejo dijaki esej. V Italiji pa vedo, pa dejansko dijaki ne vedo, o čem bodo pisali, kakšno bo literarno besedilo. Tukaj sem navedla strukturo maturitetne naloge in kako je sestavljena. Torej, imamo štiri tipe nalog. Pri nalogi tipa A, dijaki na osnovi odlomka iz literarnega besedila pišejo analizo besedila, podobno kot naš interpretativni esej. Naloga tipa B predvideva zapis kratkega razpravljalnega eseja ali pa časopisnega članka. In pri tej nalogi maturantje lahko izbirajo med štirimi področji: literarno-umetnostnim, socioekonomskim, zgodovinsko-političnim in tehnično-znanstvenim področjem. S tem tukaj je treba omeniti, da sta naloga tipa A in naloga tipa B1 zagotovo napisani posebej za slovenske šole, ponavadi tudi tip B3, torej zgodovinsko-politično področje, ki se nanaša na slovensko stvarnost. Potem pa imamo tudi nalogo tipa C, ki je zgodovinska naloga, ki je tudi specifična za slovenske šole. Naloga tipa D, torej splošna naloga, pa je zgolj prevod iz italijanščine. Torej, naloga tipa A zajema odlomek iz literarnega besedila, naloga tipa B, C, D pa vsebujejo odlomke in citate iz literarnih kritik, razprav, časopisnih člankov, zgodovinskih knjig. Torej, skratka, na osnovi tistega dijaki tvorijo potem besedilo. Imajo pa na voljo kar 6 ur. V bistvu že branje, gradiv in navodil jim vzame precej časa. 6 ur. Torej, pri pisni nalogi tipa A, analiza besedila, imamo odlomek, ki je ponavadi neznan. Redko se zgodi, da so dijaki že prišli v stik s tem besedilom, da so ga obravnavali pri pouku. Navodila vam pokažem letošnjo maturo, da boste videli, da sploh ni enostavna. Mislim, da bi ta dijak v Sloveniji bila celo zelo zahtevna. Torej, imamo navodila, ki so razdeljena 3 sklope, razumevanje besedila, analiza besedila in interpretacija ter pridobitev. Vsa ta vprašanja oziroma navodila so zastavljena večinoma v vprašalni obliki. Torej, dijaki morajo odlomek iz literarnega besedila obnoviti, opisati jezikovne slogovne značilnosti, literarno zgodovinsko ozadje določiti, potem pa tudi nekako poglobiti. Ne? V zadnjem sklopu pa imamo tudi splošnejša vprašanja in tudi vprašanje literarne zgodovine, kar dijakom omogoča, da ob nezmožnosti interpretacije, da se nekako izvlečejo spoznavanje literarne zgodovine, ne? V križene smeri avtorja. Torej, pri našem interpretativnem eseju tega seveda ni. Naloga tipa B. Naloga tipa B pa predvideva izdelavo kratkega eseja ali časopisnega članka.
Zgodila že od leta 1999, zgodujo se nakaj, ko si jih preberete. Skratka, morajo interpretirati gradivo, ki ga dobijo, morajo upoštevati tudi svoje dotlej predobljeno znanje in izkušnje, morajo dodati esejo naslov in tudi navesti tip publikacije, kjer naj bi to bilo, lahko bilo objavljeno. Torej, že navodila kažejo na to, da mora kandidat poleg teme obvladati tudi posamezne vrste eseja, mora navesti, kateremu tipu publikacije bo ta esej namenjen, mora poiskati naslov. Torej, maturante pogosto tudi spodbudijo, naj temo povežejo z resničnimi ali tudi izmišljenimi dogodki, kakšnimi simpoziji, razstavami, obletnicami. Skratka, da aktualizirajo dano besedilo. Pregled, ja, opažajo pa se tudi recimo velika zahteva po literarno-zgodovinskem znanju. To je na slovenskih šolah v Italiji kar ena posebnost, ampak vedno bolj opažen, da je zelo dragocena in zelo pozitivna. Torej, ne gre zgolj za obnavljanje, ampak za dokazovanje na novem primeru poglavljanje svojega znanja. Dobro, mogoče še to, moram še to omeniti, da zanimivo je, da na koncu ni v navodilih ni neke zahteve, ni opozorila, ne kandidat pazi na jezik, zgradbo, slog, ne, slog pisanja, tudi ni posebej jezikovnega testa. Jezikovno znanje se preverja zgolj pri pisni nalogi, zgolj pri eseju in tudi lahko tudi pri drugi pisni nalogi, ko smo rekli recimo iz humanističnih ved ali pa prevodu iz latinščino, slovenščino, tudi ta. Sicer pa testa posebej ni. Se pa obeta, pa je, mislim da, tudi v Italiji jezikovni test v koncu. Mogoče naj se hitro dotaknem še ustnih izpitov. Razporede za ustne dele izpita, za ustne izpite dobijo 2 dni po pisnih in skupaj z ocenami pisnih delov. Maturant je že med letom pripravil raziskavo, tako precej medpredmetno obarvano in to predstavijo na ustnem delu izpita. Sicer pa pri slovenščini dobijo vprašanja iz zadnjega razreda, iz 5. razreda. Torej, teme, ki so bile obravnavane v zadnjem letniku. Te predloži komisiji predmetni učitelj. Ne? Še to je zanimivo, ne, glede na to, da pri pisni nalogi lahko dobi dijak 15 točk za prvo, 15 za drugo, 15 za tretjo pisno nalogo, skupno število točk je 100, 25 točk pa lahko dijak dobi tudi s formativnim kreditom, šolskim kreditom. In sicer to je, ta kredit izvira iz dijakove srednje ocene zadnjih 3 let in tudi njegovih izvenšolskih dejavnosti, ki so vezani na tip šole, ki je spravo. Torej, kar 25 točk. Je pa tudi to zanimivo, da vse ocene objavijo javno in tudi v Primorskem dnevniku ne nazadnje. Ne? Tako da je tudi nek dodaten pritisk, lahko rečemo. Skratka, da povzamem. Maturanti v slovenskih šolah v Italiji so sposobni samostojnih besedil iz literarnega, socioekonomskega, tehniškega, zgodovinskega področja in so zmožni procesov sinteze in vrednotenja. Zmožni so iz znanih prvin tvoriti novo celoto in rešiti nekdanji problem. Torej, ampak ne to samo pri slovenščini. V bistvu je celotna matura v Italiji zasnovana tako, da preverja nek celosten napredek dijakov skozi vsa leta, tudi osebnostni razvoj, njihovo kulturo, širino, literarno-zgodovinsko razgledanost. Pač smatra se vsakega dijaka posebej, se opazuje njegov razvoj preko vseh let. In se preverja njegove kompetence, ne pa nekih faktografskih podatkov. Ne? Torej, naj podarim še enkrat, da je velik podarek na kulturni zmožnosti in tudi na socialni zmožnosti. Ja. Kaj več potem bo še Hvala, Maja. Lepo smo dobili,
bo nek pogled, a ne, v dve vrsti mature resno in malice. No, zdaj pa začenjamo z, našim, z našo problematiko. Prvi je Igor Soksika, ki bo govoril o razvojnih idejah slovenščine na splošni vrti. Hvala lepa. Če bo koga zanimal sistem mednarodne mature, kako tam potekajo izpiti, kakšna je slovenščina, to lahko pojasnim kasneje, končam pač to svojo predstavitev. Zdaj, že prvi vtis seveda se vidi, da se tuji sistemi med seboj razmeroma razlikujejo, vsi se pa tudi od slovenskega razlikujejo, to je seveda tudi jasno, ali je to dobro ali ne, je drugo vprašanje. No, če recimo v Avstriji, ko seveda tudi v Italiji tudi deloma bi lahko človek tudi književnost povsem izpustil, ne, je pri mednarodni maturi obratno. Ne, je pravzaprav najvišji kurs, ker mednarodna matura je stopenska zadeva, in najvišji kurs, ki ga lahko šola ponudi, je Literature A, to se pravi literatura na najvišji ravni, kjer se iz jezik preverja skoraj samo v funkciji tvorjenja esejskega besedila. In tam seveda nimaš kakšnega neumetnostnega besedila ali razčlembe ali to, kar mi poznamo kot ponad ve. Dijakov je, dokaže svojo kompetenco zgolj in samo na osnovi obvladovanja jezika kot izrazila. Jaz seveda nisem čisto za to, da bi se ta sistem prevenzil. Esej je pa povsem nekaj vizor. Ampak potem, kot rečeno, kasneje morda še ta podarek, mednarodna matura se od slovenske bistveno razlikuje tudi v tem, kar bo moj podarek danes, v tako imenovanem nepotrebnem pomestu, da oklepaj tematskem sklopu. Mednarodna matura ima samo pred tako imenovano PLA, Prescribed List of Authors, se pravi seznam avtorjev nebesedil, vzemimo primer za angleščino, William Shakespeare ali pa Bertolt Brecht ali pa pre nas Ivan Cankar, Drago Rančar. In to seveda šolam pušča možnost, da same izbirajo besedila avtorjev, ki so na tem seznamu, menjujejo besedila iz svetovne, iz slovenske književnosti, ali postajajo na istem. Postaja tudi šola, ki že recimo 25 let dela ista besedila iz dramatike. In vsakokrat lahko narediš nov zanimiv naslov. Torej, to oženje maturitetnega esejskega sklopa pri nas je po mojem mnenju veliko tudi v svetovnem prostoru. Dobro. Razvojne dileme slovenščine na splošni maturi, glede na to, kar sam vem, bodisi o didaktični književnosti, komunikacijskem pouku in na osnovi tega, kar smo dobili od vas, ki ste reševali vprašalnike, bi bile naslednje. Ta vprašalnik bo treba še obdelati nekako možno, ker ne da bomo imeli kaj več časa, vsak po svoje, vsak bo iz tega izpeljil pač neke svoje zaključke in udarke, bal bi se, če bi bilo drugače, bi bilo neko enoumije, da vsi vse enako razumejo. Ampak prav to vprašanje, ali menite, da je maturo iz slovenščine treba spremeniti? Učitelji odgovarjajo, da 63% da, dijaki oziroma študentje, ki so seveda kot bivši dijaki odgovarjali, pa 70%, ki pač podatke, ki ga ni mogoče interpretirati kaj zelo svobodno. Res je, da se stališča dijakov oziroma študentov, bivših dijakov in profesorov razlikujejo, prav je tako in to ni nič narobe. Tako je tudi recimo pri stališčih do NKZ-ja, ki smo menili na magisteri, ki kaže na to, da v šestem razredu učenci menijo, da je NKZ lahek, medtem ko se naši slovenisti pritožujejo, kako grozovito težko, da je. Torej, nekaj bo treba narediti in spremeniti in razmišljati o tem, kako naprej. Ali ste imeli, to me pa zlasti bega in to bi pa posebej podčrtil, ali ste imeli pri pripravah na maturo dovolj motivacije, da ste prebrali oba autoritetna romana, šlo je za tisti, vse vemo, predlani, ne da? No, zdaj pa pogledajte rezultate, da, in dva romana sem prebrala, ali pa prebrala temeljito je več od ekrat, tretjina dijakov meni. Pozor, po populaciji, ki smo jo zajeli, je bila to boljša populacija, kar kaže primerjava ocen vseh in tisti, ki so odgovarjali. Kakšen je bil rezultat, če bi zajeli celo populacijo? Ergo, argument glavni, da je treba vsako leto maturitetni sklop razpisati, da bodo dijaki temeljito študirali dva romana, na osnovi njihovih dejstev, pa tiste rdeče številke so pa itak same po sebi odgovorne. Zdaj, torej dijaki ne berejo temeljito obeh del, niso prebrali temeljito obeh romanov, pomagajo si, to so tako imenovene življenjske strategije. Če vedo, da bodo esejska vprašanja reproduktivna, da bo treba obnavljati vsebino, bi bil dijak pravzaprav v osu, da bi šel brati tisto strani Ane Karenine, če najde na dijaški pika, ne vse v piko, tisto se nadukla na pamet in potem lahko odgovori na tisto, po čemer so esejska vprašanja spraševala.
razmerja med drugim, pa tretjim, pa četrtim, pa petim, pa šestim, pa tisoč strani jezik, že ne, tudi ko bi delal maturo. Tule sem, več o tem boste lahko prebrali v zborniku, ki izide zdaj na pedagoško fakulteti v zunanje preverjeno znanje, kjer razlagam te moje predloge tudi v širšem kontekstu. Podrobno sem analiziral navodila, prišel sem, tu jih zdaj ne bom bral, pa obnavljal, prišel sem do zelo preprostega pač ugotovitve, da naša avtoritetna navodila merijo v glavnem na prvi taksonomski ravni reprodukcijo ali poznavanje vsebine in morda še karakterizacijo oseb in čisto nič drugega. Ne? Treba se je torej nadudlati na pamet, kaj je kdo rekel, kaj je kdo naredil, kakšne so soocena razmerja in zgodba in če se te, da držiš kot jaz flota, boš nam maturi uspešen. Tudi ta del, ne, katero besedilo pri gramatiki najbolj pretresljivo kaže na nekaj, po mojem ni vrednotinsko vprašanje, ker spet lahko argumentiram, zato ker Maxu Audijo je to najbolj pretresljivo in to je sva spet vrednotinsko. Potem sem se pozabaval z možnostjo drugačnih navodil ob gramatiki, Dürrenmatt fiziki, kralja napetanja in podobno. In recimo ena možnost bi bila tako znano besedilo, to nam je zaradi natura. Recimo Ostijevo pesem, kjer in vitut, ne, in pa čististega potem poveže s temo z romani, ki jih je obravnaval. Tega se ni mogoče naučiti na pamet iz neta, če je besedilo neznano. Ali esej od navetnih ali trditvi, do katerih se mora pravcu predeljevati, recimo nori, ampak modri, ujetni, ampak svobodni, nihče zunaj ali od zunaj, vsi smo v povežiti sporočilnost, navetko in tako naprej in tako naprej. Tu mi je lektor narobe popravil mimo grede, ker vsi smo v. Pa je Tomaš Petek televizor, to da vsi smo noti, zamenjal. Ja. Pojasnite in primerjate prikaze na sproti med oblastnikom, razmislite o aktualnosti. Vsega tega, po mojem mnenju, naše sej ne zajema. Glavna stvar so pa navodila za vrednotenje, ki so zaradi, jaz razumem komisijo, pa ste to ne bo, ni to napad na kogarkoli, da ne bo pomogli. Niti mi to trditev do zdaj vse katastrofa. Ampak jaz razumem komisijo s tem s to fetišizacijo objektivnosti in huiskanjem tako rekoč v kar naprej nekakšne ugovore in tako naprej. In seveda komisija morala jeti to, da na točko natančno stvari določa. Ampak temu se potreba vsega prej vprek, tudi na ravni sistema. In narediti splošne vpisnike, tako kot imamo narodna matura z nekimi temeljnimi kategorijami, recimo znanje in razumevanje, uvrščanje in primerjanje literarnega konteksta, v katerem Boža tako krasno opozarja v publikaciji Darinka, kako je esej, od spisa do eseja, tudi ti imaš tudi noter ta, pa ti kot ocenjeval šelispeve, tega kontekstualizacije problema seveda pri nas ni. Za razliko recimo od poklicne mature, Kanada, ki dela na neznanem besedilu in celo NPZ-ja, ki sta v tem primeru taksonomsko višje od splošne mature, kar je oksimoron brez primera. Zdaj bom pa končal. Razmisle, ki v prihodnje nas čakajo predvsem v naslednjih smereh. Najprej, jaz izrazito vidim nasprotje med teoretičnimi načeli, eno izvrstno knjigo od spisa do eseja sem že omenil, pa še cele vrsta drugih jih je, že esej in šolski esej in še nazaj. Nasprotje med teoretičnimi načeli in pogledi na bistvo eseja, ki naj bo nekaj subjektivnega, ki naj pokaže zmožnost, in med izrazito usmerjevalno razdobljenimi navodili na realnem eseju pri maturi. Ali je vsakokratni tematski sklop res smiseln? In drage moje kolegice, dajte si same pred sebi odgovoriti, a je to spodobno, da hodite na seminarije, kjer vas Staljinova autoriteta uči, to je dogodek, to je pa pripetljaj. In mi to mirno beležimo, zato da potem to mirno reproduciramo. Ali ne bi bilo boljše, da zaupamo v svoji strokovnosti in pač na osnovi nekih splošnih seznamov delamo tako po zdravi pameti. Ne pa da prenašamo tujo učenost, bi rekel Cankar, iz akademskih možgan, jih prevajamo v možgane naših otrok. Zvišanje ravni zahtevnosti. Jaz sem sam trdno prepričan, da je potrebno narediti maturo na dveh ravneh, na temeljni in višji. Temeljna lahko stane tako, kot je sedaj, bolj usmerjevalna, bolj znana, potem pa to nadgradimo na višjo raven, kjer bodo najboljši dijaki imeli možnost pokazati, kaj znajo ustvarjalno. Mimo grede, ob vprašanju, če bi bila matura na dveh ravnih, ali bi se odločili na višji ravni, nam je menda tretjina dijakov rekla da. In tretjina na nižji ravni. In tretjina na nižji. Sjajno, super. Če jaz dobim tretjino dijakov najboljših na višjo raven,
ploskam temu. Matematika je pa mi gre isto. Tudi oni delajo tu nekje tretjino na višji ravni. Kaj kaže tole? Kako so vaši profesori iz pouk slovenščine prilagajali različnim zmožnostim? Niso prilagajali, jih odgovarja Bog. Mislim, da se mi hecamo pri bistvu tem, kar dobimo zdaj na gimnazijo. To je daleč od kakve elitne populacije. Da vsi znajo enako. No, jaz mislim, da bi bilo diferenciacijo izvesti nujno. Mimo grede, v Sloveniji je že mogoče na dveh ravneh maturirati iz slovenščine, pri mednarodni maturi. Ustni del bi jaz prepustil učiteljem in dijakom, ne bi imel tistih seznamov vprašanj, ustnih iz pet reproduktivnih, ampak bi naredili nekaj bolj, recimo temu taksonomsko zahtevnejšega, uvedel bi pa morda moderacijo. Zakaj? Mogoče da je ljubič ali tega. Ne velja. Odgovor na vprašanje, ali res velja, da zahtevnih narod ni mogoče dovolj objektivno ocenjevati, ni res. To počne mednarodna matura na 100.000 kandidati s 1000 eksternimi egzaminatorji. Ne mi razlaga, da mi pa ne bi mogli s piramidalno strukturo najprej se da usposobiti zunanje ocenjevalce in jih potem pripraviti do tega, da bi po lastni profesorski pameti rekli, to je za dobro trojko, to je pa za slabo štirko, ajde, ne pa seštevati tiste točke, ki ti potem, kot je Sonja Čofre dokazala, plastijo ocene okrog sive sredine, kar nada Sonja tam nekje smo. Dobro. Spremembe so torej nujne, tudi jaz mislim, tako kot vi in vaši dijaki oziroma bodoči študentje. Mednarodna matura se nenehno spreminja. Jaz sem 27 let, zdaj ždim in maltretiram najboljše dijake po Sloveniji s temi mojimi norimi naslovi in besedili. Prav zabavno je, kaj smo imeli lani za besedilo, tako podobno kot samobor, ne? Tam smo imeli umor, ne? Pa seveda na kraj pametni mednarodni maturi ne pade, da bi se škandalizirala, kaj vse mi hudga hočemo, bogim otročičkom, tako rekoč vrtcu. Ampak se pa nenehno spreminja. Recimo, opustili so pol ustvarjalne, se spomniš, Sonja, esej 2 na svetovni književnosti leta nazaj bil lahko pastiš ali nadaljevanje. No, zdaj tega seveda ni več. Spreminja se pa zlasti v to smer, pol pa tudi postopajo examinatorji. Zdaj bojo online možno delati esej iz književnosti tudi tako, da boš analiziral, recimo, rep, bom jaz dal. Če bo, ne, ker bojo priključeni na gledališko predstavo. Skratka, zelo široko multimedijsko, seveda literarno, vrednotelje bodo šli. Predvsem je pa nekaj, oni se nenehno sprašujejo, kaj je profil maturanta. Če si pa samo preverite, radovednost, razgledanost, kritično mišljenje, podjetnost, v smislu, da si upaš nekaj svojega narediti, odgovornost za svoje ravnanje, ne, samo premislek ali metakognitivne strategije in seveda najvišja pismenost. Koliko od tega velja za naše maturante, je stvar, ki si jo bilo govorili. Jaz vam tu pokazal še nekaj. Mednarodna matura ima nekaj časa že online ocenjevanje, se pravi elektronsko podobno kot TTZ, ocenjevanje esejev. Ko sem jaz zvedel, da bo to treba delati, se rekel, se je zdaj pri mojih 50-ih letih, zdaj tudi lepo ulo, računalnike, cele dneve, to pa jaz ne bom, pa sem že skoraj hotel, pa sem rekel, da bom jaz probal, kako to zgleda. Prvo leto sem seveda imel solzne oči, kapljice in to, pa se pa navadiš in vam povem, to lahko vzemete za plus ali pa za minus, jaz vam svoje izkušnjo povem, da to ni slaba stvar, ki se enkrat navadiš sistema. Ni res, da je znanje bolj površno, predvsem je bolj sledljivo. Zdaj vam bom samo par elementov razložil. Tu je recimo spis, ne? Jaz naredim, screenshote sem naredil, ne? Tam ne gore vidite razne znake. Jaz recimo s kvadratkom označujem, kot vidite, slogovna pravila, oksimoron, glagoli, rima, groteska in podobno. S kljukcami označujem pomembne vsebinske punkte. Hkrati imam liste odprt zraven, pa si pišem take kratke oznake, tako da na koncu potem rečem, ha, poglej, 18 polakiranih slogovnih sredstv, to se pravi, da mu bom dal pod style ali appreciation of literary context, zelo visoko, najmanj 4, kot se ne celo 5. Pade ti ven zelo hitro s tem nekaj holistično-analitičnega. Ne? Potem pa na koncu moram jaz napisati še tako kratko opisno oceno, kar ni noben problem prevesti iz galistka. In če se mi kdo slučajno pritoži, kar se je velikanska redkost na mednarodni maturi, jaz takoj pogledam, aha, mogoče sem pa tukaj bil malo prestrog ali pa preveč popustljiv. Pozor,
To bom jaz kot član državne komisije začel zagovarjati na vse, vseh mogočih povišanih tonih in privzdignjenih obrveh. Pritožba na oceno pomeni ponovno ocenjevanje. To bi moralo biti sporočilo dijakom. Kar pomeni, če si se na oceno pritožil, se ocena, ki velja, razveljavi in se ocena lahko tudi zniža. Ne pa, da se glavni ocenjevalc zafrkava tam, šteje vsako točko, sem jaz isto videl vse, kaj se jim meša tem, Irena, ne? Plus 2, minus 1, plus 0, 5, plus 1 in pol, na koncu pa te 5 točk manj dobi, ker je bil nekdo popustljiv, ti pa ne smeš spremeniti cene. Pa kaj se mi gremo? To je treba doseči, to je tista odgovornost, o kateri govorimo. Tako da, spremembe so po moje nujne, ne se pa te ocenjevanja, je posle prvo leto pa drugo malo pozoprno, ampak pol vam zagotavljam, da je bistveno lažje. Pa še, če ti ocenjuješ, te drugi ocenjevalci sicer ne vidi, tretji pa lahko hitro primerja, ne? Aha, ta je pa imel, lej pa ni prepoznal, pa sam tle recimo 10 elementov, ta pa 18, aha, se pravi, bom potrdil recimo prvega ocenjevalca, ne? To, da se nič ne sme popravljati, tudi je naš nops ideja, ki ne vem, kdo je v slovenski prostor pridjesel. Tako, evo, nisem bil predolg, kaj ne vedno boža. Zdaj je pa na vrsti glavna ocenjevalka Irena Velikonja Kolar, književnik v slovenščini in na splošni maturi. Viker, učitelj, jaz spomnim poiskala v različnosti, kaj pa Viker nam uveš, lepo pravni potovanju meno. Zdaj pa tako temperamentno nastopo je seveda težko nastopiti. Pa bom se poskusila, ne, se pravi nastopam v vlogi članice državne predmetne komisije, se pravi tistih, ki dejansko sestavljamo to maturo, ki potrebuje spremembe. Zdaj, naša komisija, seveda, ključne osebe je treba marsikaj spremeniti, tudi mi ugotavljamo nekako podobne, nekako malo vaših spremenih, vsekakor je pa na meni mojega prispevka v prvi fazi pojasniti, da maturitetni esej ni kar tako tak, kot je, ampak da dejansko izhaja iz obstoječega učnega načrta, da se razvija, kljub temu, da je podvržen mnogim kritikam, je današnji esej mnogo drugače, kot je bil tisti pred 20 leti, in da seveda se razvija ves čas, zato bom nakazala tudi, da tudi komisija trenutno razmišlja o marsikaj spremembi, ki je celo skladno s tem, kar je kolega govoril. Zdaj najprej bom tole, tale del bom zelo nahitro prišla, ker verjamem, da to vsi vemo, ampak samo toliko, da spomnim. Se pravi, učni načrt za gimnazije določa splošne kompetence, določa tudi pričakovane cilje in med tem splošnimi kompetencami je v prvem mestu nekako literarno branje. Se pravi, dijakinje razvijajo zmožnost literarnega branja, kar pomeni, da se usposabljajo za branje in interpretacijo literarnih besedil, da doživljajo, razumevajo, aktualizirajo, ne nazadnje vrednotijo, poimenujejo del matematske in slogovne kompozicijske plasti literarnih besedil, in sicer iz novejše, sodobne in starejše književnosti, domače ali tuje. Enako lahko beremo nekako z drugega vidika, tudi pričakovanih dosežkov oziroma rezultatih naših maturantov, oziroma teh, ki so šli skozi 4-letni gimnazijski program, da ne bi imeli razvito branje zmožnost in splošno sporazumevalno zmožnost. Zdaj, jaz zdravim, da se poskuša naš maturantni esej tak, kot je dejansko preverja. Ne nazadnje učni načrt, no nimo bili tudi zahteva neko zunanje vrednotenje, ki ne bi bilo skladno z učnim načrtom in to skuša potem tudi maturantni esej predstaviti, ne. Zdaj, maturitetni esej, tako kot je trenutno, je seveda skladen z učnim načrtom,
skuša slediti splošnim ciljem učnega načrta in preverja neke pričakovane dosežke. Tako da zahteve šolskega eseja dejansko v veliki meri, oziroma v vsej meri določa učni načrt. In matura ne more in ne sme zahtevati kaj drugega, kot učni načrt predvideva. Zdaj, trenutni maturitetni esej večina pozna, seveda, ne? Piše se trenutno na podlagi smernic, oziroma problemskih vprašanj, ki so oblikovane tako, da dijak oziroma maturant tvori neko koherentno besedilo, se pravi pomagajo celo tvoriti koherentno besedilo in ločimo dva tipa eseja, ustvarjalnega in razlagalnega, to je že dosti čas tako. Ne? Zdaj, samo na hitro bi nakazala, da se je esej v teh več kot 20 letih spreminjal. Ne? Prvi esej je bil v letu 1995, to povedi mature. Danes smo leta 2017, prav 22 let. Na 3 do 4 smernice se je skrčil, prej se je bila navodila mnogo obsežnejša. Navodila skušajo biti koherentna. Temeljijo pa na dobrem obvladovanju, poznavanju besedine, ob čemer dijaki, maturanti še vedno seveda izražajo doživljanje, razumevanje, vrednotenje. Je pa ta esej seveda tak, kot je, vodeni esej in odprt esej. Zdaj, kritike, katerim, ki najpogosteje doletijo sestavljavce izpitnih gradiv oziroma maturitetne komisije, so naslednje. Strnila sem jih približno 4 točke, zdaj o ravno sem ne bom mogla govoriti, ker imam omejen čas. Dejstvo je, da ja, je pomanjkanje časa, je problem maturitetnega eseja, zato ker se nam je čas skrčil na 120 minut. Komisija je že večkrat vložila pobudo, da bi se čas podaljšal nazaj na tistih 150. 150 minut verjetno zagotavlja neko dovoljšno količino časa, da dijaki obesedijo na dovolj visoki ravni, dovolj široko, dovolj zaglobljeno, kot to vodila zahtevajo svoje besedilo. Mislimo, da ni primerno obratna pot, se pravi, da bi krajšali esej. Argument za to je konec koncev tudi v mojih predhodnikih, ne imamo zdaj nov argument, italijanska in avstrijska matura sta bistveno daljši, ne? Tako da podaljšanje časa je nujno, ne pa krajšanje eseja. Potem drugi problem je ta taksonomija, o kateri je tudi kolega Sekside govoril. Zdaj povem, da te taksonomske stopnje, kakršne so v obstoječem eseju, so dejansko določene z avtoritetnim izpitnim katalogom. V izpitnem katalogu piše, da prvi taksonomski stopnji in tretji pripada 20-30% navodil oziroma vprašanj. 50-60% pripada drugi taksonomski stopnji. Tako da dejansko je res, da je večina eseja narejena na drugi taksonomski stopnji. Sprememba od esejev izpred 10 let do današnjih je nedvomno ta, da so te taksonomske stopnje zdaj predstavljene znotraj ene postavke. Jaz sem skušala na podlagi tega eseja, ki se je letos spisal na maturi, se pravi samomor, kot izstop iz kolesa sistema, pokazati, da dejansko imamo ustrezne deleže taksonomskih stopenj, pa res največ druge taksonomske stopnje. In res je tudi to, da ta naša taksonomija temelji na učnem načrtu, se pravi opisovanje, pripovedovanje prva taksonomska stopnja, razlaganje, primerjanje recimo druga, in potem vrednotenje, presojanje in tako naprej tretja. In res je, presojanje, vrednotenje tretje taksonomske stopnje je dejansko malo, lahko rečemo. Ne? Do 30%. Zdaj v tem eseju spomladanskem je bilo 20 recimo odstotkov malo na tretji taksonomski stopnji. Zdaj, mogoče bi upozorila še na eno stvar in sicer taksonomija, se pravi načini razvijanja teme, so nekaj, kar je problem pri slovenskih maturantih. V navodilih ne prepoznajo teh operaterjev, ne, je rekel kolega, ki je predstavljal avstrijsko maturo. Ne prepoznajo teh ključnih besed, ki od njih zahtevajo določen način razvijanja teme. To se pokaže pri ocenjevanju in tudi pri ugovorih nenazadnje. Zdaj, zakaj ne prepoznajo?
poznajo. Problem je ne na zadnje, nekaj je to mogoče grdo reči, tudi v našem sistemu izobraževanja učiteljev. Ker matura oziroma vsej na maturi je od leta 95 in mislim, da se v zvezi z izobraževanjem učiteljev ni tukaj naredilo skoraj da nič. Zdaj mi imamo neko bazo zunanjih ocenjevalcev, ki so dejansko rasli skupaj z esejem, se učili, bolj kot ne samo iniciativno, oziroma deloma v teh seminarjih, ki jih je pripravljal tudi državni izpitni center, redki so bili pa seminarji o eseju, o esejistiki zunaj tega okvira. In mislim, da se ne motim, če rečem, da tudi na fakultetah tega ne poučujejo, tako da novi učitelji niso opremljeni ni predmeta esejistika, recimo najbolj še v okviru kakšnih drugih predmetov, ampak prav sistemsko se pa to dejansko ne poučuje. Potem tretja zadeva. Včasih dobimo očitek, da naslovi eseja niso predvidljivi. Priznam kot članica komisije, da se trudimo, da nismo predvidljivi. In sicer ravno zaradi tega, kar je prej bilo slišati komentar, pripombo, da se dijaki lahko vsega naučijo. Lahko rečem, da slovensko maturo v slovenščini piše 35% generacije. In žal se komisija vsako leto znova sooča z industrijo založnikov za tem. Na razpolago je ogromno gradiva o romanih oziroma o besedilih, vse primerjave, vse predstavitve oseb, vsi problemi so v tem spremljevalnem gradivu na nek način obdelani. Seveda obstajajo tudi primeri esejev, ki so objavljeni na tem gradivu. Po drugi strani imamo tudi učitelje, ki se mature zelo pragmatično zahtevajo. Se pravi, da dijaki pripravljajo na tako vprašanje, na tako vprašanje, na to primerjavo in tako naprej. In seveda je tukaj tudi zaradi tega spremljevalnega gradiva, zaradi te pragmatičnosti zunaj mature, je zelo težko sestaviti modula, ki bi drugačna. Zdaj, v lanskem eseju nam je to delno uspelo, ker je, se veste, bil ta naslov drugačen, kot so ga pričakovali. So takrat spet rekli, kaj se je izmislila ta komisija, tudi z tega vidika, da je ta tema mogoče manj pričakovana in da nanjo niso bili pripravljeni. Zdaj, v rezultatih letošnje mature, sicer še nisem dokončnega poročila naredila, so pa vendar povedali, da je tukaj bilo nekaj več prostora za izvirnost, za problemsko obravnavanje, ker so tudi teh odličnih ocen, se pravi 49 ali 50 točk na esejskem delu, je dobilo bistveno več kandidatov kot v preteklih letih. Se pravi, da je bilo več pet, več ocenjevalcev je dalo vse točke, če še drugače povem. Tako da v bistvu ne vem, če ravno natura v tako veliki meri ubija to kreativnost in ustvarjalnost, ampak bolj ta pragmatizem, ki je zadaj, ta potrošniška družba. Zdaj tole bom kar preskočila. To je mogoče malo tudi za provokacijo. 3,16, to je bil povprečen rezultat lanske mature, prav 3,16 povprečna ocena. Ali je ta ocena slaba, ali je dobra, ni vprašanje, je povprečna v zanimljivih zdravih sredini, slabša v drugih predmetih. Zdaj to pomeni, da kandidati znajo manj slovenščino kot druge predmete, ali to pomeni, da je matura slovenščina zahtevnejša. Jaz se bolj nagibam temu, da je matura iz slovenščine vendarle zahtevna in da je zelo prav, da je zahtevna, da vendarle ohranja nek standard. Zdaj še nekaj malega o spremembah, oziroma ne bom rekla o spremembah, nekaj spremembe se ne dogajajo od danes na jutri, ampak morajo biti naprej napovedane, naprej premišljene. Njen zadnji maturitetni katalog izhaja več kot dve leti pred maturo. Zdaj je šel se že za maturo 2019, če se ne motim, zdaj je v pripravi za maturo 2020. Tako da te spremembe ne morejo biti od danes na jutri. In tudi prav je tako. Zdaj naša komisija razmišlja o razmerju med oceno vsebine in jezika, se pravi, ali je to razmerje ustrezno, ali bi tukaj veljalo v prihodnje kaj spremeniti.
trenutno je 20 točk za jezik, 20 točk za vsebino. 30. Imate prav. Potem razmislek o bolj odprtem problemskem eseju. O tem se že dlje časa pogovarjamo, da bi bil esej manj voden, bolj odprt. Se pravi, z manj usmerjevalnimi vprašanji, bolj problemski. Zdaj, dejstvo je, da morajo biti spremembe postopne. Učitelji so navajeni na določen tip eseja. Ta esej se je prigel. Če pride do sprememb, je treba poskrbeti za ustrezno sporedno izobraževanje učitelja. Treba je poskrbeti za standardizacijo ocenjevanja. Skladi se namreč, da največji razhajanj prihaja pri odprtih vprašanjih. Se pravi, naši ocenjevalci trenutno v tem sistemu žal na to niso pripravljeni. Je res, da se najbolj da tudi ta del objektivizira, ampak to zahteva določen čas. Razmislek o načrtovanem sklopu bom mogoče pustila odprt za razpravo, bom zaključila takoj. In mogoče še bo esej je zahtevan in prav je, da je zahtevan, da bom se tukaj zapletala, kar pravi dr. Trakarjeva, da sem končala. Tako da reče, da bi se rabi. Še dolgo, a ne? Ja, ampak če, lahko še pol ure, ja. Čas se je končal, žal. Dobro, hvala vam lepa, no, vsekakor ste postavili zadevo na realna tla. Dobro, gremo zdaj naprej. Na vrsti je kolega Kozma Ahačič, ne? Razvojne dileme jezikovnega pouka slovenščine. Lepo pozdravljeni. V prispevku bi želel odgovoriti predvsem na naslednje vprašanje, in sicer kakšen je in kakšen naj bo pouk slovenščine v srednjih šolah, ki se zaključijo splošno maturo, in pa v katero smer naj gredo poudarki na jezikovnem delu mature. Jezikovni pouk slovenščine je v zadnjih letih utrčil ob nekaj problemov, ki jih ni bilo mogoče predvideti. Na jezikovni del mature se je namreč dalo dijake pripraviti hitreje,